Tak je bila stara mati, ni imela žive duše razen sinčeka edinca. Ta je pasel kravo Dimko po gozdeh in občnih pašah. Zraven bral je suho šibje ter naprodaj nosil v mesto. Kar pa za suhljat je skupil, dal za kruh je vse denarje, da živil je s tem zaslužkom sebe in pa staro mater. Dogodi se, da je nesel ko navadno šibje v mesto, ga prodal in kruha kupil in domov ga starki nesel. Pa prišel je do pastircev, ki so tolkli mlado ščene. V srce se mu pes zasmili. Gre k pastirjem pa jim reče: čujte, ne morite psička, ne morite, mar ga meni dajte. Tako mu reko pastirci: koliko pa daš za njega? On jim reče: kaj čem dati, saj nič nimam kot ta kruhek. Daj nam kruh, reko, za kužka. Kup je gotov. Daj jim hlebček, oni pa mu dajo psička. Vzame ga in nese s sabo. In ko kdo mu pride, vpraša ponavadi stara mati: ali si prinesel kruha? Nisem. Ali psa sem kupil, moral zanj sem ves kruh dati. Posvari ga stara mati: tega nama je še treba, komaj mi dva jesti imava, s čim bova še psa redila? No, bo že kak, sinček reče, pa le pojdem brat suhljadi in ponesem jo naprodaj, spet dobil bom zanjo kruha, spet imeli bomo jesti, vi in jaz in tudi psiček. In nabral je spet šibovja, nesel v mesto ga naprodaj, za denar je kruha kupil, materi domov ga nesel. Ali spet se mu namiri, da jo pride do pastircev, ki so tolkli majhno mačko. Tudi mucek se mu smili. Gre k pastirjem ter jim reče: čujte, ne morite, muce, ne morite, mar jo meni dajte. Koliko pa daš za muco? Tale kruhek, če bo dosti. Naj pa bo, reko pastirci, in za kruh mu dajo mačka. In ko kdo mu pride, praša ponavadi stara mati: ali si prodal šibovje in si kaj prinesel kruha? Nisem. Kupil sem to muco, moral zanjo kruh sem dati. Posvari ga stara mati: tega spet je bilo treba, komaj mi dva jesti imava, s čim bova še to živila? Bože, Bog dal, sinček reče, pa le pojdem v les po drva in ponesem jih naprodaj, pa imeli bomo jesti, vi in jaz in pes in mucek. Pa je spet nabral suhljadi, nesel v mesto jo naprodaj, za denar je kruha kupil, materi domov ga nesel. Ali spet se mu namiri, da jo pride do pastircev, ki so tolkli majhno kačo. Tudi kača se mu smili. Gre k pastirjem in jim pravi: ne morite, reve kače, ne morite, mar jo meni dajte. In pastirci mu rečejo: koliko pa daš za kačo? On odgovori pastirjem: kaj vam moram zanjo dati, kaj neki, saj nič nimam. Pa odgovori pastirji: mi za ston nič ne dajemo, ali ne veš, da so zastonja bog ve kdaj že pokopali? Daj nam tisti hlebec kruha, potlej ti pa damo kačo. Daj jim kruh, a kačo vzame, pa jo nese proti domu. Ali ogovori ga kača in mu reče po človeško: ljubi dečec, Bog ti plati, da si rešil me pogube in otev pastirjem hudim. Kar te prosim še mi stori, k materi me moj nesi v našo hišo, v skalni dular. Moja mati bo vesela in te dobro nadarila, da si ljubo hčerji rešil. Ponujala ti srebra bo, ponujala ti zlata bo, a ne jemli nič od tega, ne od srebra, ne od zlata. Prosi le za tisti prstan, ki leži tam na zapečku. Prstan ta je čuden prstan. S členkom oben boš potrkal, pa ti pride to minuto 12 junošev pokornih vprašat, kaj boš zapovedal. In ta hipec preko veja k veji udari,
zagotovo spolni se povelje vsako. In na dom on kačo nese k materi v čarovni dul. Vam prinesel hčerko. Kupil sem jo od pastirjev, ki so jo pobiti hteli. Ona pa me je prosila, da na dom bi k vam jo nesel. In vesela kačja mati reče: Bog ti 100-krat vrni, s čim te pač bi nadarila? Pa srebra, zlata mu kaže, kupe kakor kope mrve. Tu si vzemi, kar si hočeš, ali drugega kaj reci. Kar ti všeč je v naši hiši, vse bom dala, kar izvoliš. Ali on srebra ne voli, tudi si zlata ne voli, sem in tja po hiši hodi in z očmi stvari prebira, pa zaprosijo za prstan, ki ga spazi na zapečku. Tale prstan bi si volil. Mati kača odgovarja: Kaj boš to malenkost volil? Voli rajši srebra, zlata. Al on noče, pa le noče in reče: Mati kača, ako čete prstan dajte, ako ne, pa kakor čete. Kaj si hoče, mati kača? Kar sem rekla, to sem rekla. Mož beseda, naga prstan. Bog vam plati, mati kača, deček reče in odteče. In kadar pride k domu, vpraša bržga stara mati: Kod si hodil tako dolgo? Jaz sem že neznano lačna. Ali si prinesel kruha? Nisem vam prinesel kruha ali nekaj, kar je boljše. Vzame prstan, oben trkne in ko trkne, precej pride 12 junošov pokornih. Vaša gnada, kaj bi rada? Jesti, piti vsake vrste, kakor mi jedo gospoda, fajmuštri in pa graščaki na največji letni praznik. Kar je rekel, prec je bilo. Jesti, piti več kot dosti. In gostili so se skupaj mati, on in pes in maček, kakor žive dni nikoli. Zdaj ni pasel nič več Dimke. Več ni hodil zdaj po šibje, več ni nosil drv naprodaj, se mu več ni bilo treba, saj imel je vsega dosti. A to dosti, ta obilnost vsakršne zbudi mu misli. On domisli se nečesa, česar mislil prej ni nikdar. Vidi lepo cesarično, pa se precej v njo zaljubi in k cesarju pošle mater, bili dal mu hčerkov zakon. Svetli cesar odgovarja: Pojdite vi, mati, k sinu pa mu poročite tole. Tako pravi svetli cesar: Če mi skrčiš tole sovje, ki sprostira se pred nami, da se preobrne v polje, ki rodilo bo pšenico, da bo zrela jutri zjutraj, in iz nje kolače vmesiš, da jih jedo bom za zajtrk, pa ti hčerko dam za ženo. Če pa tega ne napraviš, dal te bom ob glavo djati za predrznost, da si upal zdigniti po konci glavo in zbuditi tako misel, čaro, ki viješ se po prahu. Stara mati k domu pride in pove odgovor sinu. Sin pa reče: Ljuba mati, ne jokajte, vse bo dobro. Pa potrka na svoj prstan. Ko bi mignil, preden stopi 12 junošov pokornih. Vaša gnada, kaj bi rada? Skrčite mi tole sovje, ki ga vidite pred nami, pa ga prebrnite v polje. Tam kali naj koj pšenica in zori do jutri zjutraj. Drugo jutro vstane cesar, vidi, da so gozdi polje, ki ziblja se od pšenice, ko na jezercu valovje, in na pragu starka čaka že s pečenimi kolači. Ali cesar le še noče dati hčerke v zakon sinu in opošle mater k njemu. Pojdite le, mati, k sinu pa mu naročite tole. Tako pravi svetli cesar: Če razmečeš mi do jutri te bregove, ki jih vidiš, da postanejo gorice,
kjer rodina je precej trta in zori do jutri grozdje, da bom pil iz njega vino, rad ti dal bom hčer za ženo. A če tega ne napraviš, krokarjem te za kosilo na viselnice obesim za predrzne tvoje misli.